Kolena pokrčimo v trikotnik, stopala so v isti liniji kot naša hrbtenica, komolec je direktno pod ramo in naša druga roka je na boku. Ramena so spuščena, trup je dvignen od podlage. Stisnemo spet medenično dno, nežno popek približamo in odpremo koleno. Zapremo, držimo popek medenično dno, odpremo koleno. Ko odpiramo koleno, pazimo, da se naša medenica ne rotira. Zato še malo dodamo mišice trupa, jih zaktiviramo. Pazimo, da se ne pogrezamo na lopatico, ampak se odrivamo s komolcem od podlage. Odpremo prsni koš. Zaključimo še zadnjim dvema ponovitvama. In še ena. In zaključimo.